što mame Šentjurčanke, Šentjurčani, poštovani veterani. Spostavitev lastne države pred 20 leti je bil veličastni zgodovinski dosežek, po katerem, pa vemo že tako rekoč vse, to o njem danes ne bom veliko govoril. V spletu srečnih okoliščin, velike enotnosti slovenskega naroda, modrih voditeljev in odločnega oboroženega posega policijskih in vojaških enot, smo ustvarili tisto, kar mnogim, veliko večjim narodom ni uspelo v njihovih stoletnih prizadevanjih in morda tudi nikoli tako. Spomnimo se Kurdov, Čečenov, Kataloncev in še in še. Verjeli smo v svoje sposobnosti, v svojo zgodbo o uspehu, ki takrat ni bilo videti konca. Toda danes, ko praznujemo 20-letnico samostojne Slovenije, se žal zdi, da gre vse narobe. Pesimizem je premagal optimizem, zadovoljstvo in veselje sta podlegla malodušnosti. Kljub temu, da smo svobodni, če nikoli nismo bili in živimo v blaginji, kot je še nikoli ni bilo, smo razočarani nad vsem, kar je nad nami in okoli nas. Nad politiko, poštenjem, družbeno pravičnostjo. V anketi enega od naših dnevnikov sem te dni zasledil šokanten podatek. Kar 49% vprašanih je odgovorilo, da dneva državnosti ne čutijo kot praznika, enostavno nimajo kaj praznovati. Je res tako hudo? Ne vem, očitno je. Toda ob tem se vsi skupaj vse premalo krat nesebično zazremo vase in se zavemo v nebo pijoče resnice, da nismo rojeni le zase, da brez lastne preobrazbe tudi širša družba ne more biti prerojena na bolje, da dobro da boljše in slabo povzroča še slabše. V tem nekje so rešitve mnogih naših dilem. Skupna blaginja ni odvisna od takšnih ali drugačnih politikov, temveč predvsem od aktivnega državljanstva, slehernega izmed nas. Kljub tej, kot se zdi, v zajčni gotovitvi, pa osebno doživljam 20. obletnico osamosvojitve in tudi postavitev tega šentjurskega spominskega obeležja kot svetel prarek v nekoliko megleno jesensko jutro. Po skoraj 20 letih dokaj bližnjeukovskega odnosa do naše neposredne preteklosti, do dneva državnosti, njegove vsebine in ne nazadnje tudi do zgodovinskega pomena demosa, sta se naši država in občinska skupnost končno le prebudili. V tem pogledu je spodbudno dejstvo, da se naš novi župan Dijaci, ki je bil ob samosvojitvi tako rekoč še v političnih plenicah, očitno dobro zaveda pomena našega posebnega preteklosti. Zato upam in želim, da bi 25. junij za nas malo postal tisto, kar je 4. julij za Francoze in Američane. To je vir ponosa, samozavedanja, občutka pripadnosti. Ob tem gre posebno priznanje organiziranim združenjem, kot ste veterani vojne za Slovenijo, člani policijskega veteranskega društva, ki vam slovenska državnost nedvomno že dolgo pomeni vrednoto, ki jo je vredno gojiti in dati pomen trdne osnove za pozitivno življenjsko zavedanje. Morda pa ne bomo vsi skupaj spodbudili tistih skoraj polovico malodušnih sodržavljanov, da bodo začeli verjeti in so ustvarjati boljšo skupno prihodnost. Ni nocoj čas, da govorimo, kako bomo prišli do te prihodnosti. Dovolj bo, če bomo verjeli, da smo vredni in da jo lahko imamo, da jo hočemo imeti. Spoštovani veterani, štejem si čast, da sem nocoj tu z vami. Kot eden je tisti, ki smo pred 20 leti brezrezervno in tako rekoč nepovratno šli v soustvarjanje naše države,
Се вам захвалюем за вашата кратно приправленост, ранито вино. И туди данес, за побудо, за поставител тега споминскега обележа. Ошмане овчанки и овчани, честитам вам за дан държавности и вам желим да би вам празничност тега дни принесла всай камчек веч веселя до живения, веч живенски енергия и активне държавнарски завести. Хвала лепа! Благодаря ви,